Znam, da bi če još i bolnije, jer svaka ljubav nova, proši vjeru u tebe, ovo mi je škola. Za 14 dni. Ja. Kjer ima fališ kalendar? Mi ali vi? Ma se ni važno, imate prav. Imate prav, da ste v hladi, ki tako kuha, da vam moram povedati, da bolj, da ste to v hladi. Sem bo v brehi cel popovne. Ma se, mona, na den ne deli, kaj češ? Na naša pjepca je tako sitno, zdaj, kaj ta horkuta, da ne boš da roš breh. Tam se samo serenčkom kusi. Ja, na fališ neč. Je treba jet po vedeljult, ljudi moji, prijema rosa, vse smojno, je vse smojno. Sem to tudi obrezat, pa krajšat glaveno malo, kar je ostalo srn. Smi se zlomila škarji, nikaj. Ama imate, ja, se sem šel, moram povedati, zakaj sem prišel mimo, sem to oči domov. Ma sem slišal v barci neko, da nekaj hude, se rekel, ma bežmo pogledat, kaj je. Se jemo na mešer, na kržišče, na, bolj, da sem prišel sem. Ma kaj samo hude, ali tudi kaj daste za pit? Imate nežiš, ne? Tudi, tudi. Ajma, jaz se še bo, še en požir, kaj je, ne, čakajte, pogledamo. Ja, blizu dne sem, a bo. Dobre, nula horko, jema, dobro, bolj še neče, ne? Dajma, da prav ljudje, na den nedelje je boljši bet doma. Je boljši bet doma, ker če delaš, nimaš neče od teha, veste, nimaš neče. Zabljen den, ne? In kaj smo zdaj boljši, še kaj hudni, ali kaj? Kaj lahko jaz kaj tudi poslušam vas, ali morate prav domov ustavljati val. Ja, grozno, zdaj če rem domov, moram še pa most. Zdaj sta naša silka, ne sta vimna, dol do tli. Beži, ka vse od reka, muha, se ne more biti človek, dio, Bog se ne more biti človek, štali, ne? Možda je rem, še en pikič poslušati vas to le, ne? Ja, pa ste stači lepo tako fan to le, lepo. Že navodi slabo, ne? O, Juhanca, pi kje si bila? O, ma lej, poj si je, Juhanca, malo čaki. Marija, Juhanca, Marija, Marija. Ma le, di demi, da bi je vlej samo med vas panovna, kad jelamo, po lej to le. O, Marija, ma kje si bila? Ma veščizu, zašla moči, se kome zašla gore ta... Ma, na komaščicu? Pa te kaj, kaj na komaščicu? Pravda, ti so zeno lunce, ki se reki, da bo narosa držnja, se viješ. Ma, poj bolj sem se naša, ma, poj, ima neko se pa. Ma, kaj si se končala, ali kaj? Jaz sem še postila no malo za jutre, se viješ. Ne držnja, jušte ta nekaj računat, ka vrn ima bolj, bolj pjantarcu. A boš pila, ne kajš pila, ne sem, ne? A če ni prav gorko, pa bi. Morno? Veš kaj, pri morka je, da volke moriš zemljeti ura, ni moriš kuhati čakoljetu. A veži, jaz nam... Je ura, veš, je že zvonil svi peče. Jaz takam, da nahrn da volke, bomo samo odjeliti. A si prav še končala, da bomo štiri dnes? Ja, še mora. A še normala? Prav ne more več, je me skupno, da je vrni čudi. Kaj si nekaj, daš, Juhanca, kaj? Če bi se šel, jaz sem malo pomagati, sto reč zvojš, če dvali na komaščiču. Koliko let nazaj si hodil skozi, ma pole si kar nekaj prebral. Ma poslušaj, ma kaj... Zdaj moram hod sema. Ma kaj se... Ja, se mi škaj duže, ma se mi škaj duže. Duže je par plaškoni. Ste dal normažen. Ma vile imaš, dole se skrane. Sam pustila. Sjetno, dvali. Ma Juhanca... Nekaj, če se volim, pa mi pomagati. Ja, ma, mi še kako beri na sebi. Se ni še paro, se nekaj ni še nuk. Se cema vodca, tu ću bo se moja pa nekaj. Če se vode, vode več ne pogodi. Pa jaz? Ja. Are, ma kaj se jaz? Ma Juhanca, navo, nekaj. Ma ne, ma skola, ma da ramo šla. Skola, skola, kako
Po kome sem gor prehodila, zdaj da bom hodila? Samo da napred, nijemo vanke, pa ne, samo podeli se. Kako počupi, što malo si nazaj. Ostalo lepo to njima, lik še znamo kula. Ne, škoda, rapče še je, kaj? Ma nijema, viš kaj, ma zrpe tu, če prebijemo dva vanke na njivarko. Viš kaj, če bo sila še kaj cajte, imam šlapu, pa jo prebijemo še 10. A kaj ma ložiš gor na štambo, ali kaj? Ma, rado godi, čakaj se bom delikatno, da nam bo dišalo, kad prijedam ovdje, da nam bo našla pjevca kaj uvehala, pojdi, provjeri se u sestri. Opa! Ojma, nešto preko prije nešto što... Dobro, i tako mi je gospod!